čakaj. Pozdravljeni, moje ime je Tone Kunčić, sem iz podjetja podmorko.com. Rad bi predstavil eno novo zadevo, sicer je že stara, ampak tehnološko predelana na način, da je še vedno pač plovna, ne. No, tu lahko vidimo, da pač ne bom predstavil. Sodelavci noter zaposleni, delajo 24 ur na dan. Imajo še za dodelati. Zdaj, barva je črna, kot vidite. Pozdravljeni! Kako? What is this? No, tole ovo... No, ne, že cijel dan te noter se strepim, a nimam kje počet. No, kole. Vidim, da so moji zaposleni zelo dobre volje. Najbolj zdaj, ker mu dam v roke naslednji instrument, ker mislim, da je zdaj že čas za tole, še za zadnjo pač stopnjo razvoja tele naše podmornice, ki je delano za te pepi, za katero trg delamo mi tole? Za Bosno. Za Bosno. No, saj to se tudi tule vidi, ne. Za Bosno delamo. Tulele imamo še tale adapter. Bote še pokazal, kako ima pač demonstriral, ne, kot tole gre za tednik na Slovenijo 1, ne. Če lahko malo pokažeš, da je bis. Ja, ne, to gre tule, ne. Tule se vključ. Ne, najprej gre tule, ne. No, kako pa tule. Ja, zdaj mesto se učujemo, mater, kdo je tule inženir, jaz ali, no. Lahko se pa da tudi tlele, ker smo dodatno posodobili tole. No, pa smo slabši se vidi, ne, ker ni luči, ne. Več pa lahko vam pokažem tole aparaturo. Kaj bi te noto štekati? Tole. Tako da mečem. Zakurbljamo zdaj tole. Potem pa... Kaj se pa to fiksira potem? Sem okrog obrnete. Tlele sem gor, se da. Takole? Eto tako. Kontra bi prosil. Takole. On, off. Vklop, pa zaklop, ne? Je tole. Če se damo to. Ne. Ok. Ovo pa bili zator, ne? A ja, ni to adapter. To je za vodo, da ti bili zira. A, tako. Da ti bili zira in... En bi rad lučko, tako da gledalci vidijo, da zadeva res funkcionira, ne? Ja. To v bistvu je infrardeča lučka, ker se svet samo po noč. A ne, zdaj svet sicer sam se ne vidi, ne? Ker ni po noč, ne? Ker je dan. Zdaj, če bi malo počakali, da ta rata tema, potem bi tule, ker gledaj recimo, zdaj je ugasnila recimo, zdaj je svet. A ja, sem mogoče mečkim če takole, a ja, sej, ali mora biti čista ima? Čista ima, v bistvu zgleda, da še manj svet. Še manj, aha, še manj, ja. Kolikor je če ugasnila, ne. Aha. Tako da... In nam lahko mečkim pač poveste, kaj, če imamo pač slušta adapter ali vodobilizator, kaj to? Ja, to je v bistvu kontrolorer za podmorenco. Kontrolorer? Ali pa za lokomotivo. A ne, dve v enem. Imate dve stvari vkrati v enem. Se pravi, lahko date kolesa gor, pa date na tračenco. A ne? Tudi se da. Sam rabite potem eno špago, da se recimo zahakljate za en drug vlak. A ne? Ja, so špage se lahko strga. Ne, imamo toliko močne špage. A ja? Kaj pa zajla mogoče bolj? Ne, zajla je pretežka, pa drgne ob tračnice, pa se tračnice pol znucajo. Tudi ni priporočljiv, ne. A ja, drž. Automobilsko špago, tudi če prije tudi med kolesa, ne, da pač, ok, lokomotiva pač iztera, ne, ampak špaga pa ostana cela, ne, interence, ne. Tako da je precej boljš. No, vsej verjam, da je to zelo moderno zadevo. Pri podmornic rabimo pa, se pravi, pokrova, ne. Ja. Se pravi,
tole. Lahko idemo demonstrirat malo tole. Ja, lahko demonstriramo. No, mi trebamo tole pa noter dati, ali pa ven, a ne? Ne, ne, se tole dihta. Samo toliko, da vidimo, da dihta res, ne? Bole? A lahko dihate? Brez problema. To ni problema. Ja, pa ne dihta dober. Seveda, ne dihta. Ja, kako bom zdaj to napako odpravil? Ne dihta. Ja, ne dihta, če ste lahko dihal noter. Ja, jaz imam kisikovo bombo tle not. Al... Gledajte. Tule je kisik. A, tako, ja. Potem dihta, ja. Dihta, dihta. No, kar dajte, ven tole. Bez problema. Kar dajte, ven tole, da se srajne. No, že probite zaprt. No, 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 pa še brez kisikove bombe, pa vas bom zelo vprašal, če dihate lahko. A, dihate? Ja, zdaj pa bolj tako, no. Bi rekel, da se kar malo pozna. Je slabš, ne? Ja, mičke slabš, pa je res. Torej dihta. Dihta, dihta, dihta. Odstav tole. Zdaj, tole, jaz sem tole tlele montiral, sam, ne vem, a tole, mislim, kako se vam zdi, sej, jaz moram pač govoriti pač v zagovor, ne, tega, da tole res funkcionira, tako da tole najboljši, da ne snemamo, ampak vi, kar snemete, povejte mi, kako tole, da ni še tole, pač fiksirano gor, kako bote to? Ja, zdaj, sama. Ja, ne, če bomo tole dal zdaj nosilce, ne. Ne, gospod, nismo na Luni, a ne? A pa nismo v vesolju, da bi to kar vse po luft frčala, ne? Ja. Sila težnosti itak sama dolj deluje, a ne? Tako da... Ampak v vodi je to lažje za... Ja, lažje, že lažje, ampak je vse en teži od vode. Kubik vode ali pa kubik železa je razlika. Vrjemte. Je razlika in smo tudi probali, zato imamo tudi tole, pa prav pride. To je lažje, kot želez, ne? Če pogledamo, ne? Se ne zdaj dolj železa noter, ful je težko, ne? To bi lahko imel tudi. No, mogoče, nismo še čist testirali, dobro, ampak... Ne bi na tem principu delovala, ne? No, okej, se pustimo malenkosti, ne? Mene zanima bolj pač torpedo. Torpedo, v bistvu ta podmornica nima torpeda, ne? Ne, je toliko moderna že. Ja, je toliko moderna. A je to bilo včasih, ne? To je bilo včasih. Kaj so se strelili, se ne reč? Na vodikove atome. Ja. Sama zgradba atoma je sestoji iz, se pravi, iz antidelca in iz kvatriona, ne? Aha. In potem, ko kvatrion se razcep, nastane energija, ne, in ta energija gre skozi, če vidite tlele, mogoče, evo tole tlele gor, a ne, tale repek, a ne, tukaj, neč ni, to gre prek zaprtega sistema, a ne, v bistvu taki anioni se reče. Radioni. Anioni. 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 Radijsko sevanje. Tako. No, tako, ja. Sekajo čez samo plazmo in ustvarjajo pritisk. Se pravi, da, če tle navaden pritisk in tam večji pritisk, pomeni, da nekam mora iti energija in to je podmornica se giblje, a ne? Tako? Ja, na ta način. Ja, v katero smer se pa giba podmornica? Ja, v katero čte? Je, to je ta gumb, ne? No, to je gumb, je ta, lahko pa tudi, se pravi, je pa tudi ta funkcija, če mi date tistole. Če tle noter počmo. Čekam vas. Je pa glih kontra, a ne? A lahko še eno vprašanje za TV tednik. Kako je s periskopom pri tele zadevi? Tole pa je periskop. Aha, tole so videl, da ste prej nekaj šrafil. Ja, tako. A je to ta zadeva mogoče? Ja, ne bi bilo nekaj nadomestnega, ampak pride mičke bolj dodelati, no. Kaj pa mu polite mu? A ni v redu tale? Ja. Meni se zdile, pač tle nekaj stanšen, zakaj je to? Stanšen je zaradi tega, ne, sovražnik, kakor veste. Ja. Čim manj, da ima... da ima možnosti, da vas opasa, ne? Ja. Aha, se pravi, če jaz od tele zdaj pogledam? Ja. Ne, jaz koncentriram to direkt v vas in vidite samo premico. Ne? In to je težje opazno kot krogec, ne? Kot krog. Seveda, ker površina kroga je seveda pr kvadrata, ne? Premica pa sploh nima površine, ne? In jo tako rekoč sploh ne morate opaziti, ne? Ja, sam res? Težko vidim. Ne? Težko vidim, res. Vidim samo črnino, pa tisle srbski žig. Ja, kada bi sonce zahajal, a ne, na ta način, a ne. In vi mislite, da sonce zahaja, v resnici pa jaz opazujem, a ne. Aha. Ja, tako.
na ta način ta deluje ta periskop. Sicer vi mislite kako da, da se spoh vidite skozi, ne? Je pa narejeno na ta način, da, da laserski žarki usmerjajo ven direktno v oči, vi pa iz oči podzavestno nazaj usmerjate misli. To pa nazaj prevede v slikovno. Aha, in kdaj pričakujemo zdaj tole, da bomo lahko tole plasirali na trg? Ja, jaz mislim, da v roku enih 20 let, jaz mislim, da bom že kar nekak dokončal to stvar, no. Aha. Ja. Ja, kje pa so glavne te zdaj ovire še, mislim? Ja, ovir tako rekoč ni, ne, razen tega, da, da ja, to, jaz sem si zamislil, da bi na tak način delovala, ne, ampak je treba še malo doterati stvara, ne, elektronka, ja, se kablo... elektrone, jedrsko energijo, elektrarno mislim ten, ne. No, za TV Tednik, Tone Kunčič in Joško Jurčič. Pepe Jurčič.